Z današnjim dnem začenjamo predstavitev projekta JEK2 po celi Sloveniji, ljubkovalno mu rečemo Rovčev, kjer bomo po večjih krajih v Sloveniji, pričakujemo tam nekje, da bomo se oglasili v 25 krajih, predstavljali projekt JEK2. Vse od energetske bilance v Sloveniji, kakšno energijo potrebujemo, zakaj jo potrebujemo, do predstavljanja elektrarn oziroma tipov elektrarn, tipov jedrskih elektrarn, ki jih lahko postavimo. Zelo nazorni prikazi, poskušali bomo vreči kar nekaj mitov o jedrski energiji, predvsem pa nazorno predstaviti z maketami, ki jih imamo tako samih jedrskih elektrarn, kot primera, kako bi izgledal JEK2, njegova umestitev v prostor. Te makete pa so pravzaprav dejanske, obstoječe jedrske elektrarne izvajalcev korejskega KHNP-ja, ameriškega Westinghouse-a in francoskega EDF-a, ki že stojijo in obratujejo po svetu. Pogovarjamo se, vodimo tehnični dialog z vsemi tremi ponudniki iz večjih razlogov. Prvič je zaradi tega, da se bomo lahko pogovarjali o doseganju čim boljše cene, to je izredno pomemben dejavnik, do tega, da bomo imeli možnost izbrati pravo varianto, ki bo najbolj primerna za slovenski energetski sistem in pa seveda tudi zato, da bodo postopki čim bolj transparentni, da ne bo samo pogovora z enim samim ponudnikom, kot je bil recimo primer v TEŠ-u 6. V naših prostorih imamo že več kot 10 let skoraj manj Svet energije, interaktivni center, ker predstavljamo vse vrste energije, pa seveda tudi jedrsko. Zdaj smo se odločili, da bomo dejansko ta Svet energije oziroma ta način predstavitev dali na pot, da bo šel pač po Sloveniji s fokusom seveda na projektu JEK2. Odzivi so odlični, kot sem rekel, že v zadnjih desetih letih smo tukaj gostili 90 tisoč obiskovalcev, zaradi tega tudi dejansko vso gradivo do dobra uredili in zdaj bomo tudi te izkušnje porabili pri čim boljši predstavitvi vseh podrobnosti povezanih s projektom JEK2. Zanimivo je namreč to, da je naklonjenost rabi jedrske energije v samem Posavju, kjer imajo jedrsko elektrarno, veliko večja kot pa v preostalem delu Slovenije. Zato, ker živijo z elektrarno, ker vedo vse, kar se elektrarne tiče in tej elektrarni, tej ekipi tudi zaupajo. Podali bomo vrsto informacij od tega, kje je lokacija, do tega, kakšna je vrsta jedrske energije, se pravi, na kakšen način pridobivamo jedrsko energijo, kakšni so možni dobavitelji, do tega, kakšen vpliv ima ta pridobivanje iz jedrske elektrarne na prostor. Dodali bomo tudi ekonomiko in ne nazadnje tudi razblinili določene mite o jedrski energiji. Še posebej bomo pa posvetili pozornost tudi jedrskim odpadkom.